Jaz, ko sem bil majhen, sem odraščal v Krškem. O, Krško, a kdo iz Krškega? O, to pa je dežela, Tam smo imeli speedway, te dirke, pa nuklearko, kaj še hočeš? Tam smo laufali vsi na speediranju, odsevanja smo bili tam. Itak, ponoci ti, glava svetla, super, res, polar. To je bilo super, ker mama je takoj vedela, kje si, še pa takoj. Kaj bi ti v parku danes? Kaj, ne? Če sem videla, tri lučke so laufale po parku. Na kolesu nisi rabil kresničke, še bo že vse. Dobri, dobri časi so bili. Je pa res, da takrat smo imeli še uno televizijo, ko sem bil majhen, smo imeli uno televizijo, ko si moral na roke kanale menjati. To je bilo krat, ko si moral do televizije prestaviti in nazaj. Jaz, ko sem bil mali, so mi vsi pošilili, pa je ti prestaviti malo. In pa lika si prišel nazaj, bilo tako, ni dobro, še enkrat. Naprav moramo imeti šest kanalov. Jaz sem vedno sem razmišljal, ka me jaz otroke bom jaz njih pošiljil. Ta plan je res dober, ta je res dober plan. Ampak doskrat sem tako kaj predstavil in potem, kaj je bilo dobro, sem tako gledal od blizu, veš. In potem moj ded je bil živčen zaradi tega, je bil skozi, kaj tamo, ti si od steklarja sin. To so nam skozi govorili, ti, ko si otrok, si tam, ja ne vem, kaj. A veš, kaj ti kar glava ti je tako, čaka, če si od steklarja sin, si ne videl. Ja, zakaj moj oče ni steklar? Ojde, oče, bod steklar, no, daj zamini službo. Moj ded je imel še eno čudno navado, ponovadi tam pri Krškem eno romsko naselje. In vsakič, ko smo šli mimo, je on upočasnil, kaj da nas bo ven vrgul. A viš, prav tako je bil kaj. A zbi, kaj pridem ta teden? A zbi, pridem? A zbi, pridem, a? In ti tam odzadi, ja, pridem, pridem, pel. Ja, ne vem, ne vem, če zbi, ja. Ne vem, ne, a zbi, res, boš se nečo. To je delo 10 let, 10 let je to delo. Tam že po 10 letih mi tam smo žili, sam da smo šli po uni ulici, jaz sem že vdaleč bil, pridem, pridem. A tem sem bil pridem, sam toliko naprej povem, za vsak slučaj. Vsem se je ustavil, bo je bil, a zbi res, ne vem, če zbi, a zbi res. A ne vem, kaj bo on, daj brat, daj. Ja, dajmo njega, ja, brata, ja, to, definitivno manj pridem, manj pridem. Ja, ne vem, ne vem, ne vem, ne vem. Takrat tisti čas je tudi bilo zelo popularno, da si imel doma ptiče v kletki. To je bilo zelo aktualno. Danes ni to toliko aktualno. Včasih si imel ptiče v kletki in potem so se vsi jezil vedno na te. Daj ta ptice skozi dere. Ej, skozi dere, no. Je valj, da se vdere, če je tam v kletki ptiče bil tam. Ej, me spustite ven? Halo? Ne, če ste opazili, da sem ptič. Moram leteti, to je poanta mojega življenja. Te časopise sem že vse prebral. Lahko zamenjate saj. Tale akcija v Lidlu je že potekla. Do 20-ga. Ni za kaj, ni za kaj. Daj mi saj kakšno enciklopedijo ptičev, da lahko masturbiram. Vse to malo zamenje, no. Halo? Nedolžen sem, zaslužen si za pošteno sojenje. Kaj vedno si mu dal še noter v gledalce, kada se bo zelo gledal, kao. Pa da smo mu še zvonček, tako, kada bo zelo tako, ding, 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 room service, room service. A mi spustite ven? Ne, fuck, ta ptica skozi dere, no. Dej eno, dejko čez, dej dejko čez. Vedno smo da pol dejko čez kletko. Kada bo zelo tako, noč,